Kar izvolite. Če lahko preto ste seznanjeni s tem akcijskim načrtom za boljše črpanje evropskih kohezijskih sredstev. Zdaj decembra naj bi bil objavljen nov poziv, pa me zanima, s katerimi projekti namerava mestna občina Ljubljana kandidirati na tem pozivu, pa mogoče tudi koliko denarja se recimo želite iz Evropske sklade za te projekte. Ja, čim več. In zdaj začel bom samo s štirimi velikimi projekti, ki jih čakamo. Ne. Z dvema smo očitno padali iz perspektive 2007-2013. To gre za projekt centralne čistilne naprave, kjer smo že zbrali izvajalca. Ni bilo pritožbe, čakamo samo še odločbo in potem z njim podpišemo pogodbo. S tem projektom je v bistvu lahko težavo toliko, da se mora končati do konca avgusta 2015. In brez te odločbe ne moramo začeti, po tej stari perspektivi je predvidenih 85% denarja. Mi smo dobili sklep vlade, kot vsi ostali drugi, ki smo v tej čakalni vrsti, da bojo te odločbe izdane potem, ko bojo prevedeli, ne, kaj z projekti, ki imajo odločbe, pa se ne izvajajo. Drugi projekt, ki je velja za tri občine, se pravi Vodice, Medvode in Ljubljano, to je kanal C0, dolg je 48 km. Ta trenutek imamo v drugem razpisu dva ponudnika, eden je javna razsvetljava, drugi je hidrotehnik, oba s partnerji, ponujne vrednosti so od 28 do 29 milijonov. Zdaj komisija pregleduje ponudbe, potem pa pride faza pogajanj. Na fazo pogajanj vljudno vabljeni, da vidite, kako to pa nas gleda. Potem je projekta, ki sta za nas izjemno zanimiva za novo perspektivo 2014-2020, se bomo prijavili, govorim samo tisti, ki so zneskovno večji, ne, sta Rog pa Cukrarna. Mi smo v fazi pridobivanja gradbenega dovoljenja za oba projekta, pričakujemo gradbeno dovoljenje in pričakujemo razpise, se bomo javili. Letos naj bi bil tudi razpis na področju športa, mi bomo kandidirali z dvorano CER, Pegam Petkovšek, imamo vse pripravljeno, samo pravim, radimo to odločbo. In nedvomno potem še na vseh tistih projektih, kjer smo tudi tokrat dobili, ne, za pet vrtcev, se pravi, gre za energetske sanacije objektov, vrtcev in osnovnih šol. Zdaj, mislim, da se dobro razumeli, sprašujem, tu zdaj poskušam pospešiti porabo denarja za trenutno perspektivo, se pravi, za projekte, ki bodo dokončani do leta 2015. Jaz sem govoril o dveh, ki sta. To so torej ta kanal, pa centralna čistilna naprava. Ja, oba sta pa vredna, tako bom rekel, približno brez davka nekaj manj kot, se pravi, tega šli pogajanja 40, pa recimo 15-16 milijonov. Tako da z veseljem bomo to čakali. Ne? In to smo upali, da bomo imeli že podpisano. Ampak preden to odobrijo, jaz mislim, da morate njih vprašati, ker jaz sicer sklepa vlade ne razumem. Ker pravijo, da so vsa sredstva porabljena z odločbami in dokler ne bojo nekomu oduzeta, tistim, ki pač projekt ne izvaja, tega ne morajo dati. Tako da morate vlado vprašati, potem vam drugač govorijo kaj nam. Dokaj sem vam pogovor odgledal, ker jaz ne vam že tam nekaj govoril, poslali pa ga nisem česke, ne vem. So ga poslali, Pred enim tednom po sej vlade so sprejeli, torej poslali so 10 projektov v čakalni vrsti, ne, v skupni vrednosti nekaj čez 200 milijonov, mislim, da je 108 milijonov evropsko sofinanciranje in vseh 10 ponudnikov je dobilo enako obvestilo. Če mogoče daj še tukaj za temi evropskimi sredstvi za kolezijo, še vedno niste dobili odgovora, kako bi se včeraj razvedla. Nismo. Kdaj pričakujete, oziroma koliko časa zdaj že čakate na ta odgovor in kaj, če tega denarja vam ne? Zelo zanimivo, da mene smo šutili, kdaj pričakujem. Ne? Prašite tam unih strani, kdaj bo dal ne, odgovor. Ne? Mislim, tisti, ki pišejo, ne? Jaz bi ga imel zadnje 3 leta že ene dvakrat. Ne? Zato smo šli na sodišče, ne? In sodišče je pač dalo, da mora dati odgovor. In mi v Kolezijo, kot zdaj veste, imamo pravnomočno gradbeno dovoljenje. V tem mestu bomo šli v razpis še za gradno obrtiška dela za samo Kolezijo in računam, da bomo začeli graditi enkrat
konc prvega kvartala, ne, če ne bo nobenih pritožb, do takrat pa upam, da bo tudi ministrstvo nekaj dalo od sebe. Ampak njih prašite, njih malo posekirite, ne, v imenu Ljubljančanov. Da je bilo fajn, da se sodišče spoštuje, ne? Nekaj dobrodenčki, pa zanima, od reportere smo pripravili, da je gospod Jani Stanovnik dobil urbano, brezplačno od občine za uporabo vseh njih storitev. Pa me zanima, na podlagi kakšnih kriterijev, da ta urbana... Nisem še prebral, škoda, kar niste prej prašal, ker je tle direktor. Škoda, ne, jaz nisem tega obveščen, prav da nisem bral, ne, tega, ne. Tako da bomo tudi ta odgovor vam dali, tako da, apsolutno. A pa ta informacija drži? Kako pa ne vem jaz to? Župan ste. Aha. A vi veste, koliko imamo potnikov na LPP-ju? Oziroma, da ga bom vprašal, veste, koliko imamo urban letno? Pravi, da ste dva stavbo si tudi dnevna sprejka na javnem holdingu brez vaše vednosti? Sploh ne vem, zakaj je bilo na javnem holdingu sprejeta. Vi že nekaj v bistvu dokazujete, da naj bilo to narejeno, ampak počakamo, ne, prej bi prašal bil kolega tu, no. Bomo dali naslednji torek odgovor. Je pa mogoče dobra ideja, da damo častnim meščanom urbano, tako da sem to tudi vzel kot predlog. Vsem, ja. Kudo nekaj so v Londonu, ne, to je to, hvala, ne, tako da bom o tem tudi razmislil, ja. Bom predlagal, ne. Ne vem. Pravim, da sem uspel kot idejo kot bobudo zdaj, ne. Nimam. Ne koristim. Imam po urbano nekaj, lahko kažem, ampak ne koristim, ne. Jaz sem tisti, ki imam samo dva prevozna sredstva. Ene avto, druge pa noge. Tudi kolo ne koristim, ne. Tako da me v peš coni noben še ne videl z avtom. Nobeno leto, noben dan. V nobenem vremenu. In tudi na kavaljerju, razen takrat, ko sem... Protokolarno. Ko sem upravljal funkcijo voznika. Ne znam vprašal glede taksi služb. Menja se pač že zaista in te nalepke za taksiste. Me zanima, kako bo te nalepke prenesli, kako daleč do njihove uveljavitve, kakšne so pogovori s taksisti. Plus tega bi vas vprašal, če pravzaprav pa na te koliki ste omenjali, da razmišljate o ustanoviti neke posebne taksi službe, ki bi bila potrebna krem. Je še to aktualni projekt, da še o tem razmišljate? Kot sem povedal že poleti, in tudi še enkrat ponavljam, zeleni taksi, ki bi bil v okviru LPP-ja, je alternativa, vkolikor se ne bomo dogovorili z obstoječimi taksisti. Takrat sem tudi povedal, da mi nimamo nobene želje, da bi bili mi lastniki vozil, da bi lahko vsi oni prišli k nam pod LPP, pod pogoji, da je vozilo enotne barve in da je prepoznano, da mi lahko skrbimo predvsem zaradi potnikov, tistih, ki taksi uporabljajo. No, v zadnjih dveh mesecih so stekli konstruktivni pogovori z predstavniki taksistov. Jaz sem bil na enem od teh pogovorov, bili so od zbornice, od predstavnike velikih taksi društv do tudi posameznikov. Ideje so bile različne, celo bilo zanimivo, da je meni bil tudi taksist, ki ima prostor na Brniku, ne? Pa je urejeval ali pa poskušal urejevati Ljubljano, pa prišli smo do nekih skupnih ugotovitev in ker te ugotovite zdaj še enkrat preverjamo, smo s te seje, ki je bila napovedana, da bi bila v letošnjem letu predstavili, ne, ta odlok na januarsko sejo. Se pravi, ta bo 20. januarja, takrat bomo govorili o taksih, ker jaz bi rad, da po tem prvem koraku tukaj lahko mesto naredi, mimo zakonodajalca, ki je država, se pravi, zdaj govorimo, omejili smo ceno, ne, pa po evro, pa štanjeno 2 evra, potem so nekateri to poskušali izigravati s tem, da so zaračunavali dodatke, češ prtljaga, invalidski voziček, ne vem še kaj posebej. Zdaj so to taksisti predlagali, da bi to črtali ven, tudi to je sprejeto. Potem imamo zdaj za tiste taksiste, ki bojo imeli že prostor za invalidske vozičke nižjo oziroma brezplačno, ne, nalepko kot tako. Potem je v bistvu za tiste vozila, ki so primerne, zdaj bom govoril po ekologiji, ne, spet ist pogoj. Tisto, kar pa zahtevamo, kar je želja, je pa nedvoumna oznaka, da se ve, kater taksi prideš. Da me ne zanima, a je Laguna, metro ali posameznik,
ampak da bo imel na vratih na lepo, ki se ne more sneti, in da bo imel tudi tablico. Tablico taksi številka 22. No, tu zdaj teče ta pogovor. Mestna občina je šla nasproti tudi po tej cenovni plati, da ne bo razlagali, da plačujejo 300 evrov, pa nič ne dobijo. Imajo ta trenutek 137 parkirnih mest, tam bojo lahko parkirali samo tisti, ki bojo imeli to nalepko mestne občine in smo znižali zaradi tega stroška tablice taksi na 200 evrov. Se pravi, da želimo, da potrošnik ve, da se usedel v taksi številka 22 in bo lahko potem posredoval naprej. Nedvomno mora imeti izpit, znanje Ljubljane, poznavanje slovenskega jezika in pa saj pasivno tujega jezika. In komisija, ki je sestavljena, ki bo to delala, se pravi, mora imeti samo pogodbo, ne more biti za dve ure, pa potem zamenja, pa reče, zdaj opata, vozor, pa tetel, nekdo, ne. Strici pa tete so zelo pomembni tej državi, ne, tako da ne more voziti, ne, brez te pogodbe, tako da bo kontrola omogočena in vračamo nazaj tudi poleg naše inšpekcije, tudi redarje v kontrolo tega. Ta odlok, ta dopolnila so bila njim predstavljena, zdaj bo tudi šla njim tudi pisno, v pisni obliki, tako da ne bo rekla, da nismo vedeli, kaj kdo se pogarjamo, pa lahko preberejo. Čakamo feedback z njihove strani in računam, da bo 20. januarja to na sej mestnega sveta. Zdaj, če sem vas prav razumel, bi predlagal, da bi ta cena za to malo bila 500 evrov. Prav ste me razumeli. Po temi pogoji, ki sem naštel. Vi, če imate taksi v Kranju, lahko pridete po vas iskati, kamar ste, ne? Ampak ne sme pa parkirati, recimo. Ne sme pa parkirati tam, ne? Pa voziti tam slovenski tudi? Tudi ne. Bo pa to ste rekli s januarja, sej čistka 20. januarja. Torej bodo ostali lahko tudi opravljali taksi storitev, ki ne bodo plačali? Se mi ne gremo na to, če nekdo se lahko registrira, zdaj mu rekel, brez zamere v Kopru, in pride iskati nekoga v Ljubljano. To ni noben problem, on lahko pravi taksi storitev, ampak mi govorimo o tistem, kar lahko mestna občina zahteva in kaj zagotavlja. Potem boste vi vedeli, ne, če boste se obsedeli v ta taksi, ki nima te oznake, ne, da pač prevzamete riziko na svoje, da vas odpelje kam drugam, ne, ali pa da ne pozna Ljubljane, ne, ali bo se obsedeli pa tam, ki to veste. Ne, to je pa vam prepuščeno. Ampak zdaj, končno bomo s tem dvema ne, dal možno se ve, kakšen taksi se zbrali. Če bo sprejet to, kar sem predrekel. To je zdaj novo, ne, ker je za zadnja informacija. Je bila 300. To je novo v teh pogovorih, da veste, začne se tako, ne. Ja, 300 evrov, fajn, ne, kaj dobimo, ne. In pa rečemo, dajmo tablico, ja, pa to stane, ne. Če ti napišeš Janez gor na tablice, nekaj stane, ok, koliko stane, pa smo šli preverjati na upravni enoti, ali lahko tablice rezerviramo, kateri enoti rezerviramo, ne, in tako naprej. Do tam pa smo prišli do tega skupnega predloga, no. Jaz ocenjujem vsaj to po pripovedovanju kolega Davida Polutnika, ki vodi te pogovore, da smo tokrat pa res zelo blizu. Usklajenega predloga, vsi željo, dober taksi. Dobra storitev, da se ve, kam se pele. A to pomeni, da januarja zaznesljivo greste na sejo, pa tudi, če se bojo oni spet še 120 nekih izmišljavali. Ali boste presekali to, ali boste pustili še dodatna in ne vem, koliko dolgo še pogajanje, ker tole se pa vleče že kar dolgo. A, gospod Petkovšek, dejte no. Dejte no, ta taksi vozi, ne, bilo bi idealno, da ga uredi država, ne, zakonodajo, mi smo to tudi predlagali, tudi oni predlagajo, ne, bivšem direktorju, ki ga zdaj ni več, in je poanta taka, ne, jaz sem tudi povedal na tem srečenju, če ne bomo uspeli najti tega dogovora, če to ne bo funkcioniralo, potem jedina rešitev LPP, zelen taksi, mi imamo že v bistvu preverjanje, ne, pri potencijalnih ponudnikih avtomobilov, da bi lahko kupili, ne, 50 avtomobilov, ne, enotne barve oziroma vzeli v najem po vsako leto menjali, da bi bil vsi čisti, urejeni. Mi smo tudi povedali njim, da ne želimo delati dohodka na ta način, da bi vzeli njim tisti dispečerski center, kako vsako drži. Če ne bo tega kompromisa, mi bomo šli na sejo, če ne bo to sprejeto, potem pač bomo šli v svoj taksi. To je pa končna rešitev, ne, potem za tisto lahko pa potem odgovarjamo. Ne.
Jaz bi nekaj vprašal, kdaj, a imate vi kaj prvo v planu, da bi obnavljali demokracijo, fasado? Potem recimo hišo na Vesarski cesti, Lisico, ki je bila znana gostina Lisica, in je upadna hiša, tako rekoč, iz Poljanske ceste in Litijske, je baročna stavba, ampak sila razpada njena fasada. Istočasno je, mislim, da je to ljubljanska mestna občina na Poljanski cesti, to je na križišču Vesarske ceste in Poljanske ceste, na levi strani obnavljala neko hišo, fasado in je potem pustila in so že razbite šipe, skratka, izpropada. Ne vem, je bilo to privatno ali je bilo to vaš. Ne vem, tera hiša. To ne vem, tera hiša. Ne, glede pa kresije, seveda ne si vse v planu, ampak je spet to, kdaj in koliko kresija je ena od centralnih stavb ne, v Ljubljani. Zdaj te prvo se moram zmeniti z državo, kako bo glede davka na nepremičnine, kaj ti mi oddajamo brez plače v državi 7000 kvadratnih metrov prostorov. In te stavbe? Ne, vseh prostorov nekaj je. Ne. Med drugim recimo tudi državnim ustanovam kot je Filharmonija. In zdaj bomo videli, kaj sploh s tem narediti, ali zdaj začeti začunati najemnino, ali te prostore preseliti. Ne. Tako da letos v 2014 kresija ni v planu, kot tako. Ne. Bo pa prej slej prišlo plan. Ne. Zdaj delamo približno v planu izprejetih nekaj čez 20 hiš, ki so zaščiteni, ki teče zdaj podpisovanje pogodb pri zboru izvajalcev. Tako je pa sklad celo, tam, ki je na Litijski cesti bila rast, to so velike parcele, tiste, da je ukinjeno, čega je tiste? Odrasta. Tam se mi pogovarjamo, če bo enkrat znal lastnik, bi bilo tam, če ne bo imel drevesnice, ki je nujno potrebna za Ljubljano in ker je tam nezazidljivo, bi bila alternativa, da bi se dovolili, ne, da bili tem vrtički. Kar je lepo odzad za ograjo, bi bili krasni vrtički, ampak lastnik je rast in dokler ne bo rešil ta problem s CPL-jem. Torej, rast je vnukinjo CPL in hčerko od KPL-ja. No, ne sem bil dober, ne, tako da ne. Mamo še ušeno taksi. Ja, zato. Boste nadzirali tudi tiste, ki ne bodo imeli na letu. Obajate tudi neko telefonsko številko z novim letom, se bo lahko pritožili tudi ljudje za tiste taksiste, ki ne bodo imeli na letu. Pa še enkrat, mi bomo nadzirali vse tiste na osnovi zakonodaje, ki je dovoljena. Se pravi, ne, brez nalepke ne more parkirati, zdaj vam se pred slonom, ali pa na tistih, imamo tri kritične lokacije za tega parkiranja. Ne. In dodatno bomo naredili zdaj še nekaj parkirnih mest, ki so predlagali, tako da bomo potem, ko bo to sprejeto, priporočali, da uporabljajo taksi, ki je označen kot ljubljanski taksi. Ljubljane, da nima znanja jezika in podobno. Ne. Ampak zatem bomo pač zagotavljali, da to tako mi se sestavljeno iz mestne občine in pa taksistov, ne, ki bojo to funkcijo opravljali, ne, poznavanje Ljubljane podobno. Kot komisija. Zdaj bi mogoče že ne kratko na temo slovenske. Zdaj, ko je ta jeklinjo obročen danskega opozarjanja pusto ne, na začetku tam pri Kazini, se vendar le zgodi, da pač kdo zapelje noter in tako dalje. Vem pa, da so pogosto preslono, pa mu zanima, kakšen je izplen. Ni izplen, nažalost ne. Nažalost sem del gotov v teh letih, kar sem tu na tej funkciji, da niti en promil ni ljudi, ki mi napišejo, dobil sem kazen, pa nisem kriv. Ne? Pa ko si napišejo nekak, res sem kriv, ampak zakaj jaz? Zakaj jaz? In potem ne, imam taka pisma, ne? Jaz nisem iz Ljubljane, prihajam z unega konca, ne? Pa mi je rekel, kar domov pojdi. Ne? Ja, ni več opozarjanja, ne? Mi smo takrat tudi skozi vas opozarjali, da prosimo, da pazijo, ne, da se pač kaznujejo ne, tisti, ki to kršijo in s tem bomo tudi nadaljevali. Imamo podatke točno po vsakem tednu. Po statističnih najnovejših podatkih se v prvi polovici letošnjega leta število prebivalcev je Ljubljane zmanjšalo za 306. Kako komentirate kot župan? Da je bilo premalo rojstev. To je meni prvi nek, ki bi lahko rekel. Druga zadeva pa je, ne, da smo le doživeli en stečaj, ne, ki
je tudi pomagal, da so tisti, ki so bili prijavljeni v Ljubljani, ne, tak večji sečaj, da so odšli. Drugače pa te razlage ne znam, po vseh teh letih smo imeli dve let nazaj prvi, da so število prebivalcev povečevalo, ne, in bomo videli, kaj bo konec leta, počekali bomo res do konca leta. No. Ja, mestna občina je sprožila letos izbrisno tožbo za destabilizirano naravno Jarša. Gre za bloke, oziroma parcelo okrog bloka na Kvetovi, recimo. Tam je gradi skupina ljudi, lastnica in je tam kolega vse poznate to zgodbo. Pa me zanima, kaj je zdaj cilj te izbrisne tožbe, da se mestna občina piše kot lastnica teh zemljišč, ali da se tudi pomaga stanovalcem, da pridobijo ta zemljišča, ki so recimo pripadajoča. Mi imamo en velik problem, če bi vi brali natančno na poročilo nadzornega odbora, da imamo kar nekaj tožb odprtih zadev, pri čemer ne, so stvari, ki so tam navedene v uporabi mestne občine oziroma prebivalcev Ljubljane. En kup enih cest, zelenic, ki jih uporabljamo, pa jih ne moramo na sebe prepisati, gre pa za zadeve večinoma, pa se nočemo prepričati ali pa druga izpred tega mandata. Začetka, ne, so stare zadeve in zgodilo se to, kar se dogaja, ne, v tej naši situaciji, da takrat, ko se išče gradbeno dovoljenje za izgradnjo posameznega objekta, so običajno imela gradna podjetja tudi pogodbo o opremljanju, da morajo ob tem zgraditi tudi potrebno infrastrukturo, se pravi kanalizacijo, vodovod, elektriko, javno razsvetljavo, ne, in pa tudi cesto. In potem se je zgodilo, da od takrat, ko se je to prevzemalo, tega ni papirnato bilo urejeno. Potem so podjetja zaradi novih projektov dajali hipoteke ravno te lokacije, kjer so v bistvu dali celotno lokacijo, vključno stanovanje, ki so jih prodali. In zdaj banke pač ne želijo te hipoteke umakati, ker težko pojasnijo. Vse, bom rekel, tam, kjer 3 milijona hipoteke, ne gor, ne, na zelenici pa cesti, tak ne bo naš dub. Ker je že dokaz. Zato smo pa šli mi v tožbe, do principu, če sodišče, pridemo do teh cest in pa tudi zelenic. To je prvi korak, da potem lahko lastniki stanovanja v blokih, ne, po zvetlu uveljavijo svojo pravico. Vsakmu priporočam, vsakmu pravniku bloku, vsakmu, ki živi v nekem bloku, da se zmenijo in da vlagajo, ne, po zvetlu, da jim zelenice pripadajo. Razloga sta dva. Prvič ne bo to njihovo, drugič bo skrbel za to, se pravi tudi košno trave, urejanje snega. In tretjič, ne, če bi to bilo prav čas urejeno, ne bi bilo teh problemov parkirišč, ki se dogodilo, ko je DSU kot eden od lastnikov, ki je dubil čez državo, to po javni dražbi prodal kot delitvenih bloki in tle smo pa tudi, tle so bili lastniki stanovanj, uporabnih stanovanj površni, češ to je naše, se nam pripada, v pogodbah vedno piše, ne, ima pravico do parkiranja. Niče piše, da je to njegovo, dokar ni ta novi lastnik postavil verigo, pa je rekel, zdaj pa jaz računam, ne, toliko in toliko. Tako da je naša želja, da to pride, ko delamo tudi zdaj popis, končno zemljiško knjigo rejemo, od 57 KO je že skoraj 30 ali 31 že popisanih KO, ugotavljamo, kaj je sploh last mestne občine, kaj je v naravi cesta, mogla biti naša, pa ni naša, oziroma drugače bom rekel, kaj je pa naše v knjigah, pa v naravi so si ugradili svoje. Ne? To je posebej tam, kjer so manjši vrtovi, ne? Potem so podršvali tiste žive meje, pograje po 2 metra, da so mestne občine. In zdaj mi v bistvu ta zemljišča prodajamo. Prodajamo tistim, ki že zasedajo. Gre pa za pričarno parcele tam veliko 10 do 100 metrov. Ne? Tako da urejamo zemljiško knjigo. To bi še rada prekrila, ko sem banki spraševala, da če so oni preverili, za kakšno zemljišče gre, ne? Ker končni gre, pa se če tam mogoče gradnje, če zemljišče ni kaj vredno. Ne? In so rekli, da ne, da to so oni preverili in zemljiške knjige in v naravi in da celo so dobili lokacijsko informacijo, da je tam v Novih Jaršah mogoče graditi neko garažno hišo, češ to je zdaj dokaz, da je to lastništvo gradnja in da je tudi dovoljena gradnja in pač mi smo javno vsem ponudili, vsem čez skupnostmi, da tam, kjer je mesto lastnik enega travnika med bloki, da si lahko zavijo podzemno garažo, pri čemer morajo nazaj spraviti nad garažo, se pravi, mora biti spet zelena površina travnik. Ne.
Tako da, kaj so oni preverili? Lejte, vse, če imajo hipoteko, ne se kar zmenijo. Ne? Mi pa pač druga načina kot to, da tožimo, nismo mogli. Ne? Sej, mi nobeno nočemo lasinu vzeti. Ampak cesta pa ne pripada. Vzemo primer Mesarske ceste, je bilo prej vprašanje. Ne? Mesarska cesta je v porabi že 10 let, pa ni naša. Ker je hipoteka gor. Kaj bo z njo kdo počel, ne? Se tudi v novi kjaršer, ne? Tudi v sobi dobro so kaj. Se, kaj bilo samo te dve bilo enostavno. Ja. A imate na voljo dovolj starih dokumentov od bivših občin? Dobro, kot pa, recimo, še tem primeru je bilo, da se v njih kao zgovarja, češ da, no, da ne vejo za ono pogodbo o prenosu lastništva iz leta 72 pa 99. V takih primerih gre do principu tist, ki se javi, običajno se javi zasebnik, ki hoče nekaj urediti, potem iščemo dokumente, ki lahko to dokažejo, ne? Se pravi, te stare dokumente nimamo na voljo. Vse to, če bi imeli, bi bilo veliko lažje in to je brskanje izjemno težko, kot veste, ali pa enkrat smo celo pravili, en od bivših občin je pogorela arhiva in tam je sploh problem zdaj karkoli najdeti. Ne? Tako da se dokazuje to spet, če sodišče postokovno težko je, jaz stojim na stališču, da če nekdo pride, ne, ker je danes počeri, imam dan odprtih vrat, pa reče, veste, to je pa moja stara mama kupila, ne. Jaz čisto verjamem, da je stara mama kupila, ne, ampak če ni papira, za to ne dobijo, morajo kupiti. Ja bi pa dvakrat plačil, ja boš pa dvakrat plačil, ali pa prinesi dokument, da je res kupljeno bilo. Tako da, da bi kdo dubil, ker rekel, moja stara mama kupila v leta 40, ne, 45, ne, ali pa 72, ne, mora biti dokument. Ni dokument, to je največji problem. Tak primer, recimo, ki vi zdaj pravite, ne, običajno traja po eno leto, celo leto, ne, da pridemo do tega, kako sploh urediti, najprej se iščejo dokumente, če kje, če dobimo kakšne dokumente, jih preverjamo, koliko je njihova kredibilnost, ne, če ne, pa potem pa drug korak. Ne. Slabo veste. Imamo še kako? Izvolite. Ja, še vprašala, danes ste počali vnučke, pa me zanima, če so pač nove kratki letos in koliko je tih vnučk, oziroma koliko denarja. To je bilo pa prejšnji poddelek, vam je kar povedal, ker je gor razpisan in je kolegica Barbara vse povedala o teh 60 km, ne, pa o teh novih okraskih, pa kaj se bo zgodilo. Jaz pričakujem, da bo v kratkem tlele na Robem Vodnjaku, ki je zdaj zaprt, zaščiten čez zimo, ker mora na pomlad dobiti celotno zamenjavo kamna, ki je očitno preperel, ne, in bo tudi neka nova oblika, ampak pogledajte si od prejšnjega ponedeljka, ne imate, oziroma torka, ne. Ja, imate na naši spletni strani tudi vse objavljeno, tako da. No, ker smo že pri tem novom letu, da še to povedati, kako izgledate nastopajoče, ker gledajte več, ali manj vsi želimo, ko spremamo malo cajta, da se 80-90% sponabra eni te isti in da je zelo malo, malo oziroma še tisti, ko so se plačni, ne vem, po malo tudi na prizoriščih se sposem te isti, ne vem, kdo to končno potrdi, da je zgor teh nastopajočih, ker ne vem, pravi, pa što je na koncu, pač župan reče, od kole pa bova, ne. E, kdo vam manjka letos, Petkoše, kdo vam manjka letos? Men tudi, ne, pa kaj, pa kaj, dobro imate gore. Še jedno vprašanje, ne, mogoče tam Danila uletela, oziroma, a bo, ne, to je resno vprašanje, koliko, a bo, oziroma, kje in koliko bo štrali? Da več. Kako plača, ako je sami, ko ste diga, koliko bo, ali ne? Če bi znal pisati, bi naredil o teh novinarskih konferencah, pa jaz eno knjigco, ne, pa začel s tem, ne, kako lahko normalno vprašanje postaviš negativno, ne, z negativnim predznakom, ne. Zdaj, vse bom probal, ne, če mi vse pustil, če bo se pa na mesmen odgovoril, pa tudi prav, ne, se bo se po svoje napisal, tak in tak. Jaz sem zadnjič hvalil svoje sodelovce, ne, pa sem prebral, da mislim, da sem uspešen. Jaz vem, da je mesto občine uspešna zaradi ekipe. Ampak da se vrnem na tole novo leto, če bo letos uspešno, ki vi pravite, več ali manj se ponavljajo isti, potem ste pa rekel, če pa kaj novih, ne, pa ste bil pa tih, ne, češ te pa novi niso tako dobri, oziroma so neznani. Problem, ki se je izpostavil, je dejstvo, ne, problem, da iščemo vedno nekaj tistega, kar bo zadovoljilo čim več obiskovalcev. In vsak dan, ko je nek koncert, jaz kličem šefinjo,
komisije ob približno polnoči in rečem, ne, danes si bila pa dober dan, super. Če ima 10.000 obiskovalcev, je zadela. Če jih je tam 200, je falila. In do zdaj smo imeli zelo srečno roko, ne, upam, da bo tudi letos, probam kombinirati tisto, kar si občinstvo želi, pri čemer vse ne moramo zadovoljiti. Ma pa eno veliko prednost Ljubljana, ne, da se v decembru skozi Ljubljano sprehodi skoraj milijon sprehajalcev tle v centru, da tisti zadnji večer, ne, lansko leto, je bilo skoraj 100.000 obiskovalcev, ne, v Ljubljani v centru mesta, se pravi, da je bil program ob že same praznovanje odličen. In tudi upam, da bo letos, bo pa lahko vsak večer diskutirala, ko se poklicom povedal, kako se meni zdi tis večer. Nisem pa prav poznavalc te scene, meni tudi nekateri manjkajo, ne, to vam odgovor, ne, da ni župan tisti, ampak komisija je nekje 10 ljudi, komisija je celo 11, vodja komisije je Aleš Čerin, pomočnica je Tanja Dodi. Ne, ne, kot komisija gre za tudi pravno formalno urejeno. Potem je not Barbara Vajda, potem je načelnica za kulturo, ki je, brez da se smijite, ne, večja strokovnjaka od vas. No? No, tako da je, in so še tam, ne. No in glede pa tudi GR-ja, ne, moram povedati, ne, da tudi tam ni Danijele, pa ne vem, zakaj ni, ne. Ampak tam dela pa sindikat, ne, skupaj program, tako da... Ja, če boste posebej izražili, bom poklicala, da prije zaradi vas. Nije, gospod Despilovšek, ne. Nije. Ampak mislim, da lahko se z njo zmenim, da prije zaradi vas, ne, to pa lahko nadim, ne. Ja, ne, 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 tak, ne. A imamo še kaj? Mi? Kako, prosim? Ne, ne, jaz moram še do dvane. Ali imate še za dan, no, pa dajte, še mi da, ne? Ne moramo več, kolega. Mislim, ali govorili še komu za stavljeno? Ne, zdaj bomo šli na Grašo, to ne, najprej Danila Grašo, pa bomo šli pa še kaj drugega, ne, tam, ne? No, zdaj bomo še pomagali na prvi isti temo, no. Zdaj, da bo zadnjo času na spletnih stranih objavati več namer po neposrednih pogodbah, ne? Ker se iz tistih namer ne da popolnoma nače razprti, ali da gre za sto velike projekte, nekje so pač kvadrature od panegotovar za nišče ali stanovanja ali poslovni prostori, seveda nekje ni pa naveden s komnimi sklipa tiste neposredne pogodbe, so pa nekak zvemo, ampak ne, bom jaz povedal, krat se... Ne, ne, povedal, recimo, jaz imam zadnje tri primere, imam recimo... Ne rabite, pa bom povedal. ...dvojčeva 22, 13, 11, 12, 13, tukaj ne gre za par kvadratnih metrov, tudi za velike zadeve. Gospod Perkovšič, če mi jo ste pustil, povedal. Na seji 9. ponedeljek je to rešitev seje, mestna občina prodaja tri lekarne in pa poslovne prostore na Komenskega 11 in ker kupuje javni zavod lekarna Ljubljana, je to lahko neposredna pogodba. In mestni svet bo obravnaval dve točki. Prva točka je, mora dati, če se bo tako odločil, soglasje lekarni Ljubljana za nakup in drugič, kada gre za vrednosti, ne, na 2 milijona mora dati soglasje, zato bo to, je že rešitev vse, imate na spletni strani, tako da včeraj je gor, tako da imate vse gor. Po zakonu mora to biti namera objavljena prej, svet lekarne pa to sprejel v četrtek, 6 glasovi za, pa je neuzdržani. Ne, točno te tri lekarne sto po istih naslovih, tako da kar pogledajte, vam garantiram, da ste da isto. Pregledajte, prosim, tri. Povejte, da gradivo imate objavljeno na sletu. Predvidevam, da smo zaključili z Ljubljano. Če kaj pogledamo, da oče? Ja, seveda, Saša Ljube, imamo CRTV Slovenija. Zanima nas vaš komentar odstopa proti korupcijske komisije. Danes so tudi objavljeni najnovejši podatki Transparency Internationala, da je Slovenija med državami z največjim upadcem ocen korupcije. Skratka, kaj bi od tega rekli? Najprej ta podatek, pa bom probal, ne, kako bomo mi prišli do neke druge rešitve. Mene to ne čudi, smo tako padali, ker sami sebe degradiramo. In če bomo pač tako pošalizirali, da je vse koruptivno, potem ne vem, kam bomo prišli. Zdaj pa, glede same KPK-ja, ne, jaz sem tisto izjavo gledal na televiziji v enem od poročil in če sem dobro razumel, komisija odstopa iz protesta, ker se nič ne premakne, ne. Če zelo skrajšam. Meni je to nerazumljivo in ga tudi odobravam ta odstop. Zdaj,
te člane komisije premalo poznam, da bi jaz lahko poskušal okarakterizirati, zakaj so to naredili, ampak zdaj bom vlekel usporedilo s svojim primerom, oni odstopajo iz protesta, ker se nič ne premakne. Pričemer njihovo načelno mnenje je imelo večjo moč, večji vpliv kot skupaj mnenje policije, tožilstva in sodstva. On je pač sam objavil, da obstaja sum tveganja sistemske korupcije in je bilo že vse koruptivno. In jaz to ne sprejme, mislim, da komisijo potrebujemo. Bilo je tudi nekaj objavljeno, da obstaja neka tiha alijansa v državnem zboru, češ, da se ne gre v sprejemo zakonodaje. Ampak jaz nisem nikjer zasledil v celem letu, da bi komisija predlagala kakšno sprejemo zakonodaje, da je dala nek dokument pa bi rekla, kaj predlaga. Tega nisem videl. Je pa tisto, kar pa mislim, da je pa nujno, ne? Kdorkoli bo v komisiji, pa kakšnakoli bo komisija, ki mora biti, poudarjam, mora biti, vsako to načelno mnenje mora dobiti možnost sodnega procesa. Ne more na tem ostati. Zdaj bom, prej vam povem, kaj se dogodil, potegnu to paralelo, v petek sem bil pri študentih na testiranju za AIDS. Zaradi promocije, da se to testira. Ampak v principu tam imaš mnenje, če kaj sumeš, greš na testiranje, dobiješ čez 3 dni izvid. Tle nimaš nobene možnosti, kaj rečeš. Jaz sem takrat poskušal prijeti na sodišče, moja zadeva je nezaključena, 29. aprila smo mi podali na Vrhovno sodišče, ki še ni odločilo, novembra meseca ne, smo pa posili sodišče, da to zadevo pospeši. Jaz bi zelo želel, da bi ta komisija toliko časa ostala, da bi prišel predmet sprememb na mojem tekočem načinu, ker gospod Klemenčič na prvih 2 stopnjah njegov govor je, da gospoda Jankoča ni čemer pozval in obenga nalogo mu ni dal. In o viru premoženja pri meni ni spora, ker je že Durs potrdil. Govori o spremembah na tekočem načinu. Jaz bi mu prvi pojasnil, da v bilanci, ker sem to prijavil, je in dani kredit in gotovina na isti strani bilance. Toliko o temu, kar je. Zdaj pa to, kar ste vprašali, kar je pri nas neugodno. Zdaj vsi nekako govorijo o teme, ja, to pa je zdaj treba nekaj narediti, pri nas je korupcija. Gledam posamezne klube, se oglašajo. Vabim vse 3 člane komisije, dokler ne bojo zamenjeni, da ta čas, ko imajo plače, popravite koče plosle, da pride v mestno občino. Na katerkoli projekt, na katerkoli razpis, komarkoli, in poskušajo dokazati, ali obstaja kakšno koruptivno tveganje. Ne tveganje kot tako, ker čim greš nek posel tveganja, ali to koruptivno tveganje ima dejansko neko osnovo v izvršenih aktivnostih. Mi smo dobili prijavo pred nekaj meseci zaradi suma korupcije pri zaposlitvi na Ljubljanskem uradu hčere bivšega predsednika države. Komisija to odstopila delovnemu inšpektorju. Zdaj, da ne bi citiral, bi samo sem prinesel, ker je prišla odločba od tega delovnega inšpektorja, ki je zagrožena neka globa od 800 do 750 do 2000 evrov. Napisuje pa tako, ker gre za prekršek neznatega pomena, je dost opomin. Veste, in ne vem, če je to pravič, še prejšnjo, oziroma ta teden je pišel eno mediju, ne, o koruptivni zaposlitvi. Vabim iz poštovanja dr. Cerarja, dr. Breclja, dr. Gospoda Kosa, ni še doktor, ne, ne si vzamejo en dan, ne si izberejo, kater hoče naš oddelek, jaz pa dam roko v ogenj za svoje sodelovce. Na katerkoli razpis, razpis za delovno mesto, razpis za izbor izvajalca, za, evo, zdaj pogajanje, ne vem, za ta C0, razpis, ki bo za kolezijo, kar želijo. In mislim, da je to način, da lahko pokažemo, damo se, evo, v seciranje 9 mesecev, toliko časa bom še na tem mesecu, da dokažemo, ne, da smo šli čez mero tisto okusa. Ker vse vemo, ne, ker nisem dobil službe, ne, se je sigurno nekaj zgodilo od zadnje, ima neko vezo. Jaz pa trdim, da tega ni možno. To je bilo prej vprašanje, ne, tudi, ne, na koncu je tak župan vse odločil kriv, ne, zakaj je tak program, ne, slišal, da župan odloči, ne. Vse, če bi se jaz odločil, verjetno, ne,
za Danijela objetem bi bila Danijela kot taka. Ampak hočem drugo povedati, da imam tako dobre sodelavce, da jim verjamem. In tu je tisto, kar ne razumete. Pejte si pogledati v Kresiji, ne, razstavo o barju, ki nima nič zraven, ampak govorim, ta Janez Koželj, ne, je sreča tega mesta. Poglejte, kaj so nudili študente, kaj bo jutri čez bar nastalo. Tako da, še enkrat, mene žal, da so odstopili, jih ne razumem in ne odobravam njihovega odstopa. KPK mora biti edina stvar, ki bi ješ, ker ima velika pooblastila, torej njihovo načelno mnenje je v mojem primeru težje kot mnenje in policije in tožilstva in sodstva. Spomnite se, kaj so razlagali 27. septembra, v kakvem času bojo dal procesira naprej, prej, v enem tednu, pa zdaj že moja vnukinja že dolg hodi, ki je bila tisti dan rojena. In drugič, ne, mislim pa, da je treba zdaj to zakonodajo doreči tem, da tudi njihovo mnenje more dobiti možnost, da se na sodišču potrdi ali ovrže. Tretjič pa ponujem se, jaz sem vabil gospoda Klemenčiča na javno soočenje, pa vi niste to forsirali. Vabil sem prosil, da gremo na sodišče, da tam dokažem. Da pa vabim komisijo, da pride pove, kter hoče predmet, kar hoče, kter hoče oddelek pogledati, kter hoče razpis, da enostavno poskušamo dopovedati in trdim, da se mnogo preveč govori, kot je res. Trdim, da v mestni občini ni korupcije. Pa napište, kar želite, pa kaj se s tem stojim. Tudi vas vabim. Zberite se, kar hoče, da pridite zraven, sodelovati. Vse odprt. Torej, vi tudi podpirate večja pooblastila komisije oziroma zakonodajo, ki bi pač izboljšala bolj proti korupciji? Jaz ne vem, kakšna večja pooblastila. Dajmo še enkrat zastopiti. Ali komisija prevzame funkcijo organov, ki že imamo? Jaz podpiram, da komisija ostane in da njena opozorila dobijo odziv na sodiščih. Se pravi, če je nekaj prijavljeno, mora tako je to procesiranje. In potem se pač potrdi, ja, je bil ali pa ni bil. Ne? To je edino, kar se je želim drugače, pa mislim, da so oni imeli, povejte mi, kdo je imel več veljave v družbi v zadnjem letu kot KPK? Povejte mi en organ. Pa dajmo vleč primerjavo z računskim sodiščem. Računsko sodišče da tam primer, ti nada predhodno mnenje, imaš pricu ga zagovarjati, potem pa jaz pa tle trdim, da še mojih zagorov nisem niti pogledali, ker je ena tiskovna napaka, ki je nemogoče sprovesti, ki je bilo prej vrnjeno, kot je bilo posojeno. Ampak tudi tega niso pazili, toliko tistem, kako so gledali. In še to bom rekel, ne, meni je žal, ne, ampak če komisija zdaj razlaga, da se njeno delo politizira, a vas prosim, da pogledate januar mesec 2013, kdo je najbolj politiziral v teh zadevah. Jaz sem bil gospod Klemenčič tisti. In jaz nikoli nisem čez komisijo kaj rekel, tudi zdržal sem se, ampak imam pa pravico, da si želim, da se z njem soočim, pa ali v javnem soočenju, ali pa na sodišču, ampak tega ni sprejel. In drugič, ne, zdaj si pa zelo želim, ne, da bi te dva, tri meseca, koliko še bojo tu, ne, res prišli sem kot strokovnjaki, na katero koli zadevo hočejo pogledati, zraven so delovali, zraven stali, sedeli, bili v kateri koli žiri komisiji, ne, in tudi, da bomo dokazali na primeru Ljubljane, ne, da je mnogo več govoriti skozi resnice. Izvolite. Prej ste dejali, da so bili te skrivni, oziroma alijanski interesi, ste dejali, mi nismo dobili na mene pobude. To govorite mi kot občina ali mi kot pozitivna Slovenija? Takrat v januarju sem jaz še bil v parlamentu. In govorim o obeh imenih. Takrat, ko sem bil še v parlamentu, ne tri mesece, ne, nismo nobenega predloga bilo, ki bi nekaj dokazovalo. Zdaj pa prašte parlament, če so kaj dobili, ne vem povedati, ker odkar sem šel, sem bil samo enkrat na srečenju s poslansko skupino, ne, in to je bilo pred poletjem, in tudi mi kot občina nismo dobili nobene pobude, ker bi bilo fajn, da se gre ta pobuda na široko, kaj je sprememba, ker bi je sigurno podprli. Ampak podprli tako, ne, da ne ostane na sumo, pa da se stvar razčisti. Pravi, vi osebno podpirate spremembe zakonodaje, ki dave, ne veste pa, za to, kar še je državno moralno? Jaz podpiram take spremembe zakonodaje,
ki bi na eni strani delali večje polosila komisiji, ne, ampak ob enem tudi delali večjo odgovornost. Se pravi, da mora zaključiti proces na sodišče, ne na načelnem mnenju. Poslanci v vaši poslanski skupini, zelo poslanci, ne vem. Pa ste koliko so povedali, kakšne predloge ima komisija? Jaz sploh ne vem, je prišla kakšen predlog. A vi veste, je prišel kakšen predlog? Ja, je prišel. Ja. A res? Je prišel, ja. Kdaj? Komisija je poslala predlog. Kdaj? Pa letos, lani, predlanskem? Predlanskem, jaz ne vem. Jaz za nisi videl nikoli. Ne. Hvala lepa. Predvidevam, da smo za danes zaključili. Želim vam prijeten dan še naprej. Potem, da se vidimo danes 17.15 na prirediti Prižgimo oči. Da se vidimo. Prosim. Pa je v zadnjem letu, da so to počeli. Tako so oni rekli, ne, da so večkrat pozvali državni zbor. Ampak, lejte, ampak zdaj smo prišli detalje. Oni so tudi organ javnega sektorja. In oni so rekli, da so poslali. A ne bilo logično, da vam dajo na klopijo, kaj se pozvijo? Ja, se to tudi res. Ja, zakaj pa jih ne prašate, kaj so pozvali? Ker jaz, ki sem prašil, noben nič o tem ne ve. Ne. Pa lejte, vse, včeraj ste imeli srečanje pri Pahorju, pozicija na pozicija. Pa prašite v ne predstavnike.